dober dan, si skupaj, je vroče, 25 stopinj, ne bi se ogreli tja do 31, smo na štartu v BTC-ju v Ljubljani. Cifro sem dal že gor, 851. Vzel bom 6 gelov. Boš vzeti preveč, kukor da ti zmanjka. A ti pa še zbiraš, ene za ogrevati, ene za dirka, tako? Izčuvam, da ne hodim kaj okrog, ne. One predskaj noter, pa se ne zapneš, ne. A kaj se že vsi užvajo? Ja, ne se? O, ma dej, no, kakšno čolado imaš peze, zdaj to ni za prepoznat. Boš posnel vse? Moramo. Olega, kaj je zdaj? Si že pomogel zadnjič, od Majtura. Ti zadnji del Golteja je bil tako brutalen, ne? Ja, to pa. Oho! Dobar dan. Pripravljeni si? Moramo biti. Mogoče kakšna urca, 2 spanje več bi bilo reda, bi reči. Ja, lej, se ti pa zmiri skoro. Koliko bo šel na kladje? Moj oseba je 21, zdaj moče že 22. Koliko boš točiti pršel? Ja, odvisno, koliko boš ti gono spredi. Bomo videli, koliko mi spočim prša. Jaz bom kuma pod kladem, to vem. Ja, 37 mi povedano. Vzeli smo 6 gelov, enega umitak na začetku. Vidva sta VIP, a ne, kako je že? Ja. Kamera bomo. In gremo na štart. Virtuslo, daj malo se nasmehan. Ni trajalo dolgo, pa smo se že skoraj ustavili. Tako se je uradno Maraton Franja začel. Ta je dolg 153 km s 1200 višinskih metrov. Ima vrhniški klanec, ki je dokaj položen in na polovici dirke je vzpon na kladje. Plan za čez Ljubljano je, da pridem čim bolj spredi, da je manjša možnost za kakšen padec. Na koncu Ljubljane sem bil že spredi. Če se spredi ne premikaš naprej ali pa če ne vlečeš, te enostavno prehitijo. Tako sem dobre zace obtičal v sredini. Jaz bi šel na levo, na desni zmeri nekaj. Ne, čakaj. In potem se je zgodilo tole. Prej bo zožanje. Njih pred mano, spet. In pogled z kamere za mano. Ta majhna napaka je povzročila, da se je skupina razdelila na pol. In dajmo pogledati malo bolj podrobno. Malenkost pred zoženjem, vsaj tako sem razumel, ko so povedali na štartu, se je začeli brenzati, ker sta bila v istem momentu oba kolesarja nagnjena na tega. Kolesarka z desne se je malenkost bolj uprla, zato je kolesar z leve kar poskočil. Nažalost sem na levi strani še enega kolesarja in je gravitacija naredila svoje. Kolesar v oranžnem se pa je še nekako ujel, kar me je zelo impresioniralo. Ali bi se to dal preprečati? Ja, zaradi tega je pa treba držati linijo, tudi takrat, ko brenzaš. Ja, ker velika luknja je vmes. Kar ene 200 metrov luknja. Prišli smo na vrhniko, kjer se je začel vrhniški klanec. On drži tempo. Držal sem stalno tempo, dokler ni skupinca začela razpadati. Ker sem bil zaprt, se je naredila luknja in smo jo mogli zaprt. Do vrha nam to ni ratal, tako da smo navijali tudi do Logatca, čez Logatec, kjer je bilo ogromno navijačev. In malo po kavnicah smo jo končno ujeli. To je to. Tempo do Godoviča se je občutno zmanjšal, nato pa je sledil zelo hiter in dolg spust v Idrijo, kjer sem tokrat celo prehiteval. In smo prišli v Idrijo.
V Idriji sem hotel vzeti vodo, ampak očitno niso nič talali. Sem mislil, da bojo kaj vodo talali. Nič. Do Cerkna je skupinca ostala skupaj, brez nekega pretiravanja, zato sem imel še čas in vzel gel pred klancem. Zdaj lahko uporabiš kodo BTCMAT za 10 € pusta pri nakupu na 60 €. In smo prišli v Cerkno, kjer se začne vzpon na Kladje. Kladje sem štartal čist na konc skupince, kjer sem bil slabih 600 metrov za prvim, kater je bil v pobegu že 40 km. Od začetka sem držal dober, konstanten tempo in prehiteval kolesarje. Kmalu smo ujeli Gregorja Sigoška, ki se je pridružil naši skupinci treh. Potem pa je prišel podporni kombi, ker sem se odločil, da mu sam nalil vodo v bidon, kar ni bila glih odlična ideja. Pokrovček od bidona sem držal z usti in potem... Tako sem nadaljeval brez pokrovčka in je bilo osvežujoče čez kakšno veliko luknjo. Zmeri se kaj novega ne učiš. Sem še s tabo? Ne, ti misliš. Bomo lovila bolj nazaj, pa gremo sem. Gremo na sebe. Vzela sva kozarček in pol sledil spust. Imel sem kar močno skupinco petih, kjer smo delali menjave. Tukaj pa mislim, da zasledovalna skupina, ki je tudi že seveda tukaj v dolini. Tukaj je podatek, razdalja med vodilno skupino in pa prvo zasledovalno 6 minut in pol. Ne, tisti, ki so 6 minut zadaj, imajo seveda tudi to smolo, da jim je te moči ostalo bistveno manj. V Gorenji vasi sem vzel še majhno osvežitev. In kmalu zatem nas je ujela zelo velika skupina. Velik problem te velike skupine je bil, da ni hotel noben vleči in so nastajale luknje, ali so pa kar spuščali in nismo mogli konstantno vleči. Če že nočeš vleči, povleči samo tistih 5 sekund to, da se umakneš, da lahko vsaj krog delamo. Malo pred Škofjo Loko so delili vodo, ker sem nafilil bidon in razstavil vodo, če je kaj ostalo. V Škofji Loki je bila pričakovana ogromna množica navijačev. Nato je sledilo skoraj 20 km ravnine, kjer razen nas 5 ni hotel noben vleči. Glede na to, da smo imeli grupco več kot 20 kolesarjev, je bilo to kar porazno. Po kratkem času je prišel Sikošek do nove ideje, glede na situacijo v grupi. Ja, se vidim, parkrat sem, pa noben noče. Situacija se do vodic ni čisto nič spremenila. Včasih so potegnili, pa se ustavili, pa se gledali. Držek, Matjaž! In potem je prišel moment. Ta kilometrski makadam ni bil glih dosti utrjen, tako da je bila stabilnost in sam napad na tem delu zelo vprašljiva. Zaradi tega tudi nisem bil ful samozavesten, ampak ker sem mu obljubil, da mu bom pomagal, sem šel. Po slabih 2 minutah in pol so naju ujeli. In smo nazaj po starem, ker ni hotel noben vleči. A je bilo treba kdaj čakati vlakne? Ne. Zapuščam vas. V obeh nogah me je krč in so rabile mišice en čas, da so prišli nazaj. Mislil sem, da sem čist pustil skupino, dokaj me ni ta prehitel in me povlekel nazaj. So me krči, pa me povlekel, pa vrdetem. Stisnil sem zadnji gel, da si opomoram in se šel zahvaliti. Thanks for pulling me back. Zdaj je sledil samo še zadnji kilometer, kjer je pozicija res važna. Probal sem se držati Sikoška, kljub gromozanskim bolečinam v mišicah.
je guma poknula, ali kaj? Bravo. Padec je pa glih pred nami. Glih prihabo. Ja, glih tisti je tako le pada. Makadamo bi se šlo. On sem šel, kukor je šlo, sam drugega mene, jaz... Sikošek, si rekel, Sikošek bo šel sigurno dobro po makadam. Ne, se sva se zmenila z njim. Si rekel, zdaj pa makadam, zdaj pa sem za Siko tam, ej. Sam črta. Ni ratalo. Jaz sem bil v grupi s Korenom, smo ga tu leteli. Cilj je bil boljš po lani, tako da dosežen. Izboljšava? Aha, za 13 minut. To pa je že kar. Prva skupina, ali? Ja. Same time is winner, da se. Reda. Ti si bil na vrhu. Čestitke, je šlo. To pa po ravnem nobeni vleku. Jaz pa Renat, pa Oblak še malko vleku. Ja, vse sem z Oblakom rekel, da ni bilo nobenega. No, smo tako, en pol se jaz skozi spredaj, pol se postavim na drugo pozicijo, pa en prevzame, pa mi po 10 sekundah rohca lepo pokaže. Če glih, kar sem bil 5 minut spredaj. Na kladje sem čisto prekipal, skozi. Ja, skozi. Današnja Fran je bila pa res vroča. Na Brezovci so tudi padali, tam, kjer delajo za izvoz. Upam, da si živo, rad se na kanal in se vidimo naslednjič.